Evo, zdaj tole grem čez postopek ponovnega aktiviranja mojega računa. Zdaj so oni se zlagali, ne, da je kukor vdor, čeprav sem to bil jaz. In zdaj moram iti prepoznaj slike prijateljic, ne. In zdaj grem nadaljuj. Zdaj jih moram jaz 5 potrditi. Ja, seveda, ne. To poznam. Kontrol. Nadaljuj. Kva mi je dal, le kjer? Le kjer je mi dal? Marjana Šarca mi je dal, kar za prijatelja, ki sploh ni moj prijatelj. A res? Ja. Dobro, da si imel tako vedno, ne? Nismo priče, ne? Lej, kva so mi dali, mislim, lej, dali so Bobnarjevo ministrico za policijo, pa Šarca so dali. Pa ono, ta glavna poveljnica od vojske. Lej, kva zafrkava Facebook, lej. Jaz vem, da to, mislim, te so res frajeri, ne. Lej, zdaj so dali pa Tito ta gor. Lej, kva so dali, Šiškota so dali gor, pa sploh ga ni na seznamu. Razumeš, zdaj me hočejo zajebati, da bom zajebal, ne? Ja, ja, ja. Zdaj te hočejo zdribljati. Mene so tudi verjetno potratno. Veš, a se to svoje skupaj zdaj, veš, to se vse razumeš. Bo, že snemam to, razumeš? Določi svoje nedavne komentarje. Ti, oni se pa, oni pa imajo čas. Ti te ni potrjene. Ja,
ima slabo kvaliteto in ne vedno je vse kvaliteto. Ti ti bo na njihovo izdelko kupiš, ti veš, katero kvaliteto dobiš. In kaj dobiš, ker je vedno ista. Ti je obvodilno problem tudi pod Mercator. Pod Mercator je vedno pripeljeno. Ja, zafrkavajo se, ne. Zafrkavajo se, ampak bom šel čez vse, da jih najdem na vseh. Malo jih pomagaj, kaj te vidijo. Serverje se da prikrit. Zdaj, če imaš ti to takšen mobitel od tega Hofra pa od tega na kartica, ne, v bistvu je to čisto enostavno. Ne. To so v bistvu najenostavnejše zadeve, da se zadeve hitro, da se zadeve lahko hitro prikrivajo. Ja, ne, oni kar zdaj zavračajo, oni čisto lažnive zadeve gor dajo, razumeš? Tudi, če dam pravilno odkljuka, mi vržejo, da identiteta ni potrjena, ne? Da, da. Tako da, to je čista sabotaža, ne? To je delo obveščevalcev in to bojo plačali, drago. Ne? Ja, to je delo obveščevalcev. Kontra obveščevalcev, ne? To so, oni so kontra obveščevalci. Mi obveščujemo, če smo mi obveščevalci, so oni kontra obveščevalci, ne? To je delo kontra obveščevalcev. Kontra obveščevalna služba. To je v bistvu nezakonita protiustavna zadeva. Ne? To je v bistvu kriminal. E pa si itak so kriminalci, ko pa ti misliš. To je v bistvu kriminal. Itak so kriminalci. To je nezakonito in nezakonito dejanje. Čiže, da ti to lahko, ti bi to mogel lahko dobiti samo za sodno odločbo. Ja, da se ti zapre bilo kaj. Ja, jutri bojo dobil. To je kriminalno dejanje. Jutri bojo dobil, v glava jih bo bolela. Ne? Šef obveščevalne bo jutri se zagovarjal pri Šarcu. Pravo, pa to. Ne? To so kriminalne dejanje, ker samo za sodno odločbo posluš, se ti lahko lej, bilo kaj. Jaz bom to zaključil, tle se ne da narediti. Zdaj hoče, da jaz kličem s telefonom prijatelje, veš, da jih ne bom ogrožal.